Hvala lepa. Tako, ob bok vsem tem velikim številkam in ob bok izjavi iz začetka, da majhne firme se ne zanimajo, se ne zavedajo nujno, da je digitalizacija pomembna, vam želim predstaviti pa naš primer. Mi, Camino, smo specialisti za razvoj mobilnih aplikacij in sicer verjamemo, da je vsaka aplikacija tako tehnološki dosežek, kot tudi umetnost iz uporabniškega vidika, vizualnega kot iz vidika izkušnje. Smo strokovnjaki s pisarno v Ljubljani, naši sodelavci pa so v bistvu raztreseni po celi Sloveniji. In sicer sestavlja nas ekipa 50 strokovnjakov, programerjev, oblikovalcev in pa, dajmo temu reči, režije. V zadnjih 6 letih smo pripravili več kot 60 mobilnih aplikacij, morda katero od naših že uporabljate, morda katero še boste, pa tega sploh ne veste, ker nekako letimo pod radarjem. Smo se pa letos malo bolj izpostavili z nominacijo za Gazelo 2022 in pa za Delovo podjetniško zvezdo 2022. Kot vodja kadrovske službe sem pri vsem skupaj najbolj ponosen na to, da smo podjetje, IT podjetje s podpovprečno fluktuacijo zaposlenih, h kateri si upam trditi deloma vsaj prispeva tudi digitalizacija teh naših internih procesov. Večkrat smo že tudi slišali, da je bil COVID ena glavnih zadev, ki je potisnila digitalizacijo naprej in tudi v majhni firmi s 50 zaposlenimi ni bilo nič drugače. Pri nas je sicer delo od doma potekalo že v preteklosti, seveda s covidom, omejitvami, gibanja na dom, na občine, vse ostalo, da ta slab spomin in sladko grenak za nekatere celo nas je privedel do tega, da podpisi kadrovskih pogodb, aneksov, sklepov niso bili več samoumevni, ni več nekdo se usedel z direktorjem, oba sta si izmenjala podpise in bili smo dogovorjeni za povišico, za novo delovno razmerje. Drugi naš izziv, kot sem že omenil, smo iz cele Slovenije, torej delo od doma. Jaz osebno imam do svoje pisarne cirka 150 km, imam celo sodelavca, ki mu je uspelo priti na 180 km, kar pomeni, da res živi tam v skrajnem koncu Slovenije. Res ne vem, če kdo uspe do Ljubljane narediti več kilometrov kot on. Tretji motiv so bili prihranki. Prej smo slišali, da je 10 evrov morda preveč za majhno podjetje, lahko pa potrdim, da ko poračunamo dejansko čas, tudi pri 50 zaposlenih se ta denar večkrat povrne, tako v obliki časa kot konkretnih sredstev. Da ne bom tako konceptualen, kaj smo pravzaprav počeli. Torej, cilji in področja te digitalizacije so bili zame osebno kot vodje tega procesa, podpisi pogodb, novih pogodb, podpisi aneksov, sklepov direktorja, recimo o izrednem dopustu, ki pripadajo vsem zaposlenim v Sloveniji, in pa seveda podpisi drugih kadrovskih dokumentov. Preden sem prišel kadrovsko, sem mislil, da je tega veliko, veliko manj, kot pa je tega v resnici. Mislim, da se sploh v večjih firmah tudi tega zavedate, takrat, ko se lotite popisa, kaj vse se dela, ampak res tudi pri 50 sodelavcih je vsaj 10 podpisov na mesec, pa nimamo toliko povišic, nažalost ali pa na srečo. Kakorkoli, primarne zahteve pri digitalizaciji so bile, da mora biti zadeva enostavna za uporabo. Če mi stremimo k enostavnosti naših produktov, tudi naši zaposleni to zahtevajo od nas. Pa hkrati to zahtevam jaz, ker bom jaz primarni uporabnik skupaj z svojo ekipo. Druga zelo pomembna zahteva za nas je bila, da rešitev ne zahteva dodatnih orodij, recimo čitalcev kartic. Zakaj? Vsi tega nimajo, kot malo podjetje se vsi poznamo samo na ti, ampak hkrati pa želimo imeti rešitev, ki bo zakonsko skladna. Presenetljivo zame, morda za vas niti ne, niti sodelavci v IT-ju nimajo vsi svojih osebnih certifikatov, zato smo to rešitev kar hitro dali iz mize, torej podpisovanje PDF-ov je odpadlo in smo iskali neko profesionalno rešitev za e-podpis. Skozi eksperimentiranje s 3 različnimi orodji, med katerimi se je pojavilo tudi takrat ePero, danes BetterSign, so se oblikovale dodatne zahteve, ker sem skozi test tistih 14 dni, kolikor je pač ta test trajal, preizkušal sem tudi druge funkcionalnosti in ugotovil, da najboljša zadeva, ki mi pride zelo prav, je tudi upravljanje delovnega toka.
Pri nas direktor podpiše zadnji, verjamem, da je tako marsikje. In to, da lahko jaz določim, kako si podpisi sledijo, da imam ves čas pregled nad tem, je definitivno bil en ogromen plus nove rešitve. Možnost slovenskega in angleškega jezika, tukaj bi poudaril predvsem slovenskega, ker v IT-ju velikokrat uporabljamo tuje platforme in potem slovenskega jezika ni, kar ni nujno najbolj skladno z zakonom, kar je mene presenetilo, morda spet vas ne, ampak neke tuje rešitve sploh niso čisto legalne pri nas. Angleški jezik seveda poslujemo s tujimi strankami, tudi s kakšnim tujim freelancerjem, ampak predvsem tudi s tujimi strankami, kot kadrovska služba, tudi kdaj dajem kakšne izjave o naših zaposlenih za našo stranko, da jamčimo to in to in to, in v tem primeru potem pride ta angleški interfejs in pa angleški podpis še kako prav. Zadnja zadeva, spet pomembna za manjše podjetje, pa je bila razmerje med ceno in funkcionalnostjo, pri čemer je bila glavna funkcionalnost, glavna prednost to, da ni omejeno število podpisov. Namreč pri nas v povprečnem mesecu, če je 10 pogodb, 10 podpisov, je to mogoče veliko. Januarja z novo sistemizacijo smo imeli pa 40 pogodb, pa še veliko drugih dokumentov. Mislim, da smo prišli tja do 80, kar se mi zdi kar veliko za two-man band oziroma za 2 osebi v oddelku, ki sva pripravila vse te se pravi dokumente in potem delovne tokove. Da se torej vrnem, ko smo se odločili za izbiro BetterSigna, je sledilo neko uvajanje orodja in pa veliki test uporabe. Zdaj, samo uvajanje absolutno ni bilo takšno kot pri vas, čeprav časovnica dosti podobna, tako da to me mogoče malo plaši oziroma vsaka čas za učinkovitost, ampak skratka, jaz sem bil glavni uporabnik, glavni iniciator ideje, jaz sem naštudiral orodje in sem ga potem lansiral. Seveda je pa bilo zelo, zelo pomembno, da ko pošljem e-sporočilo sodelavcu, me ne sprašuje, kaj naj zdaj s tem e-sporočilom naredi, ali na drugi strani tudi zelo pomembna stvar, da me ne kliče, nekaj sem kliknil, nekaj sem podpisal, pa še nisem niti prebral, a lahko še enkrat. Mimogrede, to je bila izkušnja z enim drugim orodjem. Tako da to sta bila glavne 2 zadevi, ki sta mene navduševali, in torej šli smo v ta proces januarja z vsemi sodelavci in smo zdaj brez papirnih pogodb v kadrovski službi in nekoliko širše. Torej ja, moja izkušnja je bila enostavna uporaba in pa tudi zelo pomembno enostaven pregleden seznam dokumentov v podpisu. Direktor še nečesa ni podpisal, da jaz vem česa, pa mogoče celo zakaj. Ali pa sodelavec, dobil je e-mail, takrat je bil na nekem sestanku, in čez 4 dni se gledava, hvala Bogu se ne gledava, jaz pogledam v platformo pa rečem, tukaj le pošlji reminder. Tako da moja izkušnja je vsekakor zelo pozitivna. Sodelavce sem že tudi omenil, ni bilo vprašanj, no news is good news v tem primeru, tako da super izkušnja in pa zanesljivo delovanje, vsi SMS-i so prišli, vsi e-maili so prišli in vse podpisane pogodbe, vsi podpisani dokumenti do danes so tudi prišli na e-mail, kar je top. Nazadnje še izkušnja direktorja družbe, tudi zanj velja no news is good news, torej manj, ko ga rabim z neko zadevo obremenjevati, rajši ima mene in proces in orodje. Ni imel nobenega dela s to digitalizacijo, hkrati pa tudi, ko se on logira v sistem, zelo dobro ve, kaj še čaka nanj in to je tisto, kar je za nas pomembno. Danes tukaj stojim pred vami približno 1 leto po uvedbi orodja, ki je enostavnejše za uporabo kot tale prosojnica, ki ima še kar nekaj zanimivih opomb za naše dizajnerje, oprostite, ampak poanta je v vsebini. Torej, po 1 letu uporabe smo 100% digitalizirali kadrovske dokumente, nekatere sem naštel prej, nekateri se pač pojavljajo bolj sporadično, kar pa gledamo v nadaljevanju, pa je, da želimo uporabo razširiti tudi na vse poslovne dokumente. Torej tudi vse pogodbe zaenkrat uporabljamo za non-disclosure agreemente, za kakšne izjave, ne pa še za krovne pogodbe. Razlog je v stopnji avtentikacije, ker se še nismo odločili za tisto najvišjo stopnjo, ki bi nam omogočala tudi podpisovanje več vrednih pogodb, kot pa so te recimo kadrovske, kjer je neka srednja stopnja dvofaktorske avtentikacije zadostna. Seveda pri nas ta strateška vpetost mene osebno v vse procese, v odločanje, v
strategije za naprej, omogoča, da hkrati in zelo hitro prepoznam, kaj se dogaja, kje lahko prednosti digitalizacije, digitalnega podpisa v konkretnem primeru uporabimo, tako da zelo agilno, morda čez en teden bi tukaj že nekaj drugega gor pisalo, pa bi rekli, smo popolnoma brez papirjev. Zaenkrat mislim, da 5 strani na mesec še natisnemo, večinoma za državo. Tako pač imamo. Toliko iz moje strani za danes. Hvala lepa in srečno.